Kolegice in kolegi, dobar dan. Verjetno vsi ali večina od vas pozna pisateljico, dramaturginjo, profesorico, pesnico, kar je meni še posebej dragoceno, Majo Haderlap, ki se je prijazno odzvala v bilu organizatorjev, organizator in je danes tukaj, da se bomo pogovarjali in da se bomo pogovarjali, če boste želeli kaj vprašati. Sama pa vas bom prosila, da najprej prepustite besedo nama dvema, zato da se vprašanja ne bojo preveč pokrivala. Verjetno se vam po glavi motajo podobna vprašanja, kot se motajo meni in kar bom pa spregledala, kar bom pa pozabila, pa potem prepuščam vam. Moje ime je pa Vanesa Matajc, z oddelka za primerjalno književnost v Ljubljani in poskušala bom kolikor mogoče dobro opraviti nalogo pogovarjanja. V tem primeru tudi nalogo, čeprav vnaprej povem, da se ne bom prilagajala samo maturitetni temi, ker imam tole srečanje za privilegij, da lahko Majo Haderlap sprašujem vse, kar se mi je zastavljalo ob branju, ponovnem branju in nenehnem vračanju k romanu Angel pozadek. Pa ne samo k romanu, ampak tudi k pesmim, za katere se mi zdi, da se z romanom tudi pogovarjajo. Tako da, predstavili smo se, a boste mogoče tudi vi želeli kaj povedati? Ne, jaz bi vas samo lepo pozdravila. Ne bi posebej kaj povedala, no. To bi želela povedala, da sem zelo vesela, da se je komisija odločila za roman, kaj takega se sploh nisem mogla predstavljati. Tako da sem pravzaprav radovedna, prihajam sam na tako dobro. Pri maturitetnih romanih, ki so izbrani za maturitetno branje, mene najprej vedno popade strah. In potem se razveselim, zato ker je to priložnost, da en roman, eno besedilo začnemo odpirati, igrati nanj kot na glasbilo, si v glavi ustvarjati pomene, smisel, smisle na vse strani in to lahko kot učiteljice, učitelji delimo s svojimi učenci, študentkami, študenti. In tako knjiga začne govoriti še veliko, veliko bolj mogoče, kot bi vsakemu posamezniku, ki jo bere, zato ker se vzpostavlja en velik pogovor. Med knjigo in najrazličnejšimi bralci in bralkami in kakor sem lani rekla dijakinjam in dijakom višje gimnazije, nisem tu zato, da bi vam izboljšala oceno na maturi, oceno iz književnosti, ampak zato, da skupaj odpiramo besedilo romana. Lani so bili to ubežni delci, letos pa je to zame predvsem in najbolj roman Angel pozadek. In prvi stik, prvi stik, ki se mi je ustvaril med lanskim romanom Ubežni delci in Angelov pozabe, je bila besedna zveza, ki je v romanu Angel pozabe na strani 177 v slovenski izdaji Zgodba razbitih trobcev. Ne sliši se. A kaj moram pa napraviti, da se bo to pa neče se ostalo voč? Pa so, no. A ja, zdaj pa ja. Bliže, kako daš bliže?
dobro. Mogoče takole, a je zdaj bolje? Super. Itak sem navajena glasno govoriti in pričemu sem se bala, da bo preglasno. Zgodba razbitih drobcev, ampak do tja bomo pravzaprav še počasi prišli, se mi zdi, ker bi najprej rada povedala, da ta zgodba razbitih drobcev nenadoma postaja, je v letih, odkar je bila pripovedovana in zatem napisana, postaja znana in odmeva po vsej Evropi. In pred nekaj dnevi je pisateljica Maja Haderjak v Cürichu prijela tudi nagrado Max Frisch. Ena od vaših nagrad. Kot sem že prej v zasebnem pogovoru rekla, tega sem zelo vesela, ker to pomeni, da knjiga, beseda, glas, avtorice prestopa meje med različnimi jeziki, med različnimi skupnostmi, ki imajo vsaka svojo izkušnjo preteklosti, zgodovinskih dogodkov, ki jih v abstrakcijah predstavljajo zgodovinske knjige, ampak ki si jih lahko začnemo v resnici predstavljati, tudi če ne gre za naše osebne izkušnje, šele potem, ko so pripovedovane na tak način, kakor so pripovedovane v romanu Angel pozabe. Zato bi sama začela s tem vprašanjem. Mogoče bi literarna zgodovina v Angelu pozabe hotela iskati zgodovinska dejstva. Ampak roman pa pripoveduje na način, ki prestopa tudi omejitve zgodovine, suhe, abstraktne zabeležbe dogodkov in namesto tega pripoveduje iz spomina in o spominu. Kako ste vstopili v to? Od, recimo, neke izkušnje, ki jo učbeniki beležijo kot zgodovinsko izkušnjo morda, v to, da ste dali prednost spominjanju. Jaz imam že od zdaj občutek, da vi več veste o romanu kot jaz. Nikako ne. No, jaz bom skušala odgovoriti na to vprašanje tako od strani. Jaz sem nekaj časa razmišljala o tem, kako bi pisala roman. Naj ga pišem zdaj v tretji osebi ali avtorialno. In sem potem se odločila, da pravzaprav ne, ker sem hotela na eni strani pripovedovati o usodah, o zgodovinskih dogodkih. Potem sem mislila, da bi napisala samo eno tako zgodbo in bi se temu rekla, no jo, to je pečena zgodba in roman. Tako da sem ga hotela, sem imela občutek, da ga moram osebno, ne vem, kako bi se temu slovensko rekla, mu dati eno verodostojnost, se nekako povezati s tem. Tako da, zato sem se tudi odločila, da ga uporabljam ali pa da delam, da je kar nekaj avtobiografskih elementov, a ne? Ampak da jih seveda tudi fikcionaliziram. Zdaj tako, ta odločitev, da pišem pravzaprav, da sem pisala v prvi osebi, da sem se odločila za to, da sem otroka, ki sem bila deklico, da sem pisala deklico, ki sem bila tako rekoč poslala nazaj v
v otroštvo. Me je zanimal ta proces spominjanja, ker nisem enostavno hotela pripovedovati zgodbo, temveč kako, kdaj se razvija spomin, kaj pomeni spominjanje. In ta punca, ne punca, ne bi rekla, ampak ta otrok je pravzaprav moj medij, ki posluša. In tako na ta način, tako kot pač otrok razume ali ne razume, kar sliši, razvija in pripoveduje zgodbo. To gre kar nekaj časa, potem sem pa čutila, da moram nekako razviti zgodbo naprej, da je ne moram zaključiti na ravni otroka, ki pripoveduje in opazuje, ker drugače bi ta otrok postal žrtev. In tako da sem se potem kot odrasla vračala, torej spet upisala v tekst, in tudi zaradi tistega otroka, ne zaradi otroka, in ker šele kot odrasel človek ali kot ženska, razumem, mi je uspelo, ali pa sem hotela pokazati, da šele odraslemu človeku uspe, da to zgodbo poveže zgodovino in da pripoveduje tudi o procesu razumevanja, odraščanja, tako nekako. Da se hkrati oblikuje samozavedanje in zavest zgodovinskosti, kar je sicer nekoliko napačen izraz, ampak vendar je zavest zgodovinskosti. Spomnim se enega teoretika, ki je rekel, da se je zavest zgodovinskosti v evropskem človeku oblikovala v trenutku, ko so čez Evropo šle Napoleonove vojske. Zato, ker je takrat res vsak človek v svoji vsakdanjosti, na svoji lastni koži občutil spremembo, da se nekaj spreminja, da se je nekaj končalo in da pravzaprav nikoli več ne bo tako, kot je prej dolgo bilo, ponavljajoče se, ustrajajoče, da se je vsakdanjost v vsaki pori spremenila. Z tega vidika, ja, potem je to tudi vstopanje v zgodovino, ampak vstopanje na način lastne izkušnje, ki pa je izkušnje spominja, doživljanja. No, jaz bi rekla tako, jaz sem iskala po arhivih, se pogovarjala sosedi z sorodniki, z mamo, s stricem. Vse sem jim pripovedovala zgodbe, šla sem tudi na arhivih, tudi na Dunaju in v bistvu zbirala tudi članke, torej smrtnice pravzaprav, ki v koroškem slovenskem časopisih sem vedno se čudila, kaj se je tem ljudem, ki sem jih poznala, vse spodilo in kakšne zgodbe imajo. Torej, tu sem zbirala jaz material. Odpačeno, važen je bil, jaz sem nekako skušala zgraditi zgodbe, kjer sem jih prvič hotela povezati vse te različne zgodbe in pokazati, recimo, kdaj, kako funkcionira ali kako deluje spomin. Kdaj se ljudje spominjajo, kaj pripovedujejo, ker o čem govorijo, v katerih situacijah eventualno kaj povejo. Tako, to sem hotela povezati, v tem sem pisala. Saj to začne doma pripovedovati o času osamosvajanja slovenske skupnosti iz bivše Jugoslavije, je rečeno, da to ne bo še ena junaška zgodba, kar bo pripovedoval roman naprej, se pravi junaška zgodba koroških Slovencev, ampak da se bo vsaj zbiralo, pripovedovalo tisto,
kar prej ni prišlo do glasu. In kar se moram graditi. No, ja, no, mislim, jaz sem imela pač v mislih to, da vsaka država je pač preko, tako Avstrija kot tudi Jugoslavija, v tem primeru in Slovenija, vsi so si gradili svoje zgodbe, ki so legitimirale novo državo in politično situacijo. V Avstriji, tukaj se mi ni treba ponavljati, Avstrija je pač, kolikor je pač i uspevalo, stvar hotla pozabiti, da je bila vso udeležena pri torej, nacionalsocializmu. Kar se pa tiče Jugoslavije, s katero jaz nisem zdaj bila tako v kontaktu, ker jaz nisem socializirana v Sloveniji, tudi ne v Jugoslaviji, torej imam nekako drugačno socializacijo. Sem pa videla, da se piše tudi zgodba, ki se precej razlikuje ne samo od avstrijske, temveč tudi od slovenske, ker pač, in to sami najbolj veste, če ste, je pač vse, tako kot sem jaz hodila, pisala zgodba upora nekoliko drugače, v revolucionarnem smislu, po mojem je bila to zgodovina herojstva, a ne. In jaz pa te koroške zgodovine nikoli nisem počutila, kot se mi ni zdela, v nobenem pomenu herojska. Po svojem že, recimo v tistih malih odločitvah, ki so bile velike odločitve malih ljudi, to je treba tudi vedeti. In to me je nekako fascinirano, da in ob enem sem čutila, zelo močno občutila, kako tudi zaradi vseh teh raznih diskuzij, ki sem jih že študentskih časov na Dunaju bila so obeležena, poslušala in sodelovala pri teh diskuzijah in sem vedela, in da nihče ne ve, recimo, kaj se je dogajalo koroškim Slovencem in da je to pravzaprav tudi del avstrijske zgodovine in ja, da nihče ne ve, kaj s tem početi. Torej, na eni strani sem videla, kako je del resničnosti zabrisan, odpozabljen, na drugi strani, zdaj gledamo s slovenske strani, po svoje tudi odpozabljen in da ideološki vzorci ali pa vrednotenja enostavno nimajo, kako bi rekla, ne gledajo tja, ne vidijo ta del resničnosti, no? Zato ker je peč, po mojem so ideologije vedno slepe na eno uko, včasem celo na dve. In tako da celotne resnice na tem ne vidijo, da vedno poenostavljajo. Ja, prosto vnes, ki pripada on stran in to stran Karavank, ampak vmes je in ne on stran, ne to stran Karavank, ni morda bilo niti volje, morda pa tudi ne sposobnosti uživljanja, razumevanja, kaj se je pravzaprav dogajalo. To je mi eden dragocenih odlomkov, tudi če bi bila zgodovinarka, bi si ga zelo utisnila v spomin. Bom prebrala, ali bi mogoče reči vi? Ne, misliti moram na partizane in partizanke iz naših grabnov, ki so z gledišča slovenske središčne perspektive moči videti kot razkropljeni kostarji. Nič skupnega nimajo z megalomansko, v prihodnosti urišajočo jekino ikonografijo, ki je desetletja dajala pečat podobi partizanstva v jugoslovanski in slovenski javnosti. In verjetno se strani avstrijske uradne zgodovine pa ravno s tem vzbujala tudi strah in zato je kazalo čim bolj zamolčati in potlačiti. Ampak tu so bili vendar ljudje, ki so to doživljali na svoji koži. In če so morali to potlačevati, besede ostanejo v grlu in otežujejo dihanje v vsakdanjem življenju. To pa se mi zdi, nekoliko pripoveduje tudi drobec, eden od razbitih drobcev zgodbe, ki se v tem primeru nanaša na očeta. Nekaj, kar duši,
kar se poskuša prebiti na plano, nekaj, kar ostane v času, v katerem se je zgodilo in ne zna stopiti v sedanjost. To najbrž na splošno imenujemo travma, ampak v tem primeru pač je drugačna travma. Je travma, ki je travma skupnosti, ni samo očetova, čeprav je tudi očetova, je tudi travma skupnosti. In najbrž ste s tem, da ste ljudem omogočali, da vam pripovedujejo, dobili so glas v romanu, s tem, ko so pripovedovali, prišli so do glasu, odprla se je nova resničnost. Je bilo težko. A se pogovarjate? Se pogovarjate in še potem pa še pisati. No, pogovori niso bili, zdaj tiste pogovori, ki sem jih jaz imela kot odrasla, niso bili tako problematični, recimo. Z nekaj ljudmi sem se pogovarjala, ja. Ampak zdaj ne vem, kaj ste me prav vprašali. Kaj ste prav vprašali, vem. V bistvu to, ali je bilo ljudem težko pripovedovati svoje zgodbe, ki so jih nekaj časa verjetno držali v grlu, ker niso bile zaželene, da se slišijo po širšem področju, recimo, ker najbrž pri no, jaz bi rekla tako. Torej, doraščala sem v zelo zaprtem kraju. Torej, vsi ljudje, ki živijo v okolici Železne Grape, tistih grabnih, a ne, grapah, pač komunicirajo med seboj in vejo vsak za zgodbo približno. Ne, zdaj ne več mlajše generacije, ampak starejše generacije so še približno vedeli, kaj se je temu zgodilo, kaj se je onemu zgodilo. Niso, recimo, v glavnem niso bili to politični ljudje. Moj oče je politiko občutil kot ogroženost, ampak ne kot nekakšno strategijo razmišljanja. Torej, podobno tudi babica in vsi ljudje, s katerimi sem doraščala. Torej, vsak ima en občutek za pravičnost. Vsak ima v sebi, kako bi rekla, en čustven odnos do slovenščine ali pa do lastnih tradicij. Ampak to je pa tudi že vse. In ta pravičnost nekako, ali pa čut za to, da je slovenski jezik nekaj vreden, da ga ne moš kar tako potlačiti in da si tudi kot človek nekaj vreden. Samo to je bilo pa že zelo težko vzdržati ali pa vzpostavljati, stalno vzpostavljati. Torej, v principu so se spominjali, kadar so imeli občutek, da se jih ne upošteva kot človeka. Torej, to je ta humanizm, zelo humana osnova. In to je to. Moji oče in vsi ostali so že vedeli, da nima njihova zgodba, da je pravzaprav Avstrije ne zanima ali pa da je ne morejo kar tako pripovedovati, da ni zanimiva. So pa seveda, recimo, ko so prišli, včasih je, mislim, do 80-ih, 90-ih letih, vem, da sta dve gospe iz Dunaja, ki sem bila tudi jaz z njima v 80-ih letih, da se pogovarjali z Dunajčanke, torej dve zgodovinarki in jaz sem prevajala. In potem so ženske, moje sosede in sorodnice začele pripovedovati in so bile grozno ponosne, da tukaj pridejo z Dunaja dve gospe in da hočejo vidjeti, kaj se je njim, kaj so oni doživeli v času nacifašizma. In jaz sem takrat bila prevajalka, sem potem tudi prevajala te intervjue in so izšli v nemščini. Torej, tukaj sem že videla, da je to bilo zelo, da jim je to nekaj pomenilo. To hočem reči, torej, političnost tega pripovedovanja, ta političnost se razvije šele v tekstu ali pa skozi tekst, a ne? Ker ljudje, ki so mi pripovedovali zgodbe, so pripovedovali čisto nekaj intimnega, ker so pripovedovali o ponižanju, ne?
življenju. In to so stvari, ki so mogoče še bolj intimne kot intimnost, ne? Ker grejo globlje. In to pripoveduješ samo to in tam, kaj poveš, a ne? Misliš, a bo kdo pozabil, mogoče so se tisti ljudje želeli, da je pozabim ali ne pozabim. Ampak moja mama je tista, ki je tudi veliko spraševala, tako da, ja. Ne vem, če sem vam odgovorila na to, kar se je potrebno. Torej, eno je javno politično zgodovinopisje, drugo je pa tisto, kar ljudje doživljajo. In moja naloga je bila tudi tem, ali naloga, ni bila nobena naloga, jaz sem pisala pač z ene notranje potrebe. Sem si pravzaprav želela povezati te zgodbe pač v eno širšo zgodovinsko podobo. To je to. In ob enem seveda tudi, kako bi rekla, ne, jaz, če bi zdaj razvijam eno misel, ampak je ne moram zdaj razviti, da tako dalje že bi lahko povedala. Eno širšo zgodovinsko podobo, ja. V kar nekaj romanih, sodobnih evropskih romanih, ki sem jih brala, sem pravzaprav prepoznala, pa tudi v svojem odnosu do zgodovine ali bolje do preteklosti prepoznala, da lahko dosti bolje dostopam do preteklosti, če jo berem skozi literaturo in ne skozi zgodovinske učbenike. Čisto preprosto, da se zdaj vrnem na skoraj začetek tega pogovora, ker je izkušnja posameznika, posameznice tista, ki pripoveduje o preteklosti, se pravi skozi spominjanje, je tista, ki pripoveduje o preteklosti in s tem se je začela preko literature, preko posredništva, romanov, pripovedi, književnih pripovedi, se je začela evropska zgodovina, ne samo evropska, najbolj študija na novo dojemati, spreminjati, kako... imate vi tudi podobno izkušnjo, a ste mogoče brali kakšne podobne romane, ki so vas nagovorili na ta način? No, jaz sem veliko brala o pravzor, torej pripovedi spominjena, ker je torej, ne samo v nemškem prostoru, ampak predvsem v nemškem prostoru, je išlo zelo veliko knjig o spominjanju, kjer so žrtve, pa ljudje, ki so preživeli koncentracijska taborišča, pisali o lastnih izkušnjah, torej iz judovskih tradicij ali pa drugi. Torej so zelo različne vrste spominjanja. In jaz sem pravzaprav ves čas nekako sledila tem tekstom, ker so mi enostavno zanimalo. Kot osebne izkušnje. Kot osebne izkušnje in v bistvu sem verjetno že nekako mislila na en tekst. Nisem hotela, zdaj je tako, zelo dolgo sem se ukvarjala, zelo dolgo sem razmišljala o tem, kako pisati o žrtvah na en način, da niso samo žrtve, da recimo nisi blokiran kot bralec ali pa kot bralka, temveč enostavno tudi odpred recimo pogled na te ljudi, kaj so, kaj pomenijo, kako čutijo. To me je tudi zanimalo in pa, kar se mi je zdelo zelo važno, da sem recimo govor, tudi politični govor ali pa način spominjanja, skušala nekako čistiti, zato ker politični jezik,
a ne, govor o žrtvah nacionalsocializma, govor o koroških Slovencih je bil vedno takrat še zelo toksičen, torej zastrupljen politični govor, politikanski govor. A ne? In meni je bilo zelo, jaz sem čutila potrebo, da v bistvu nekako čistim, torej se izogibam temu politikanskemu govorjenju in temu politikanskem jeziku, ki v bistvu ne pove nič, a ne? Ki je jezik konfliktov, ampak se ne dotika več ljudi, ali pa jih samo še na nekakšen način razgovorijo. Torej, sem skušala pač na več ravnih, tudi skozi poezijo, torej odpirati jezikovni prostor tudi, a ne? Ne vem, če sem zdaj odgovorila, na začetku sem mislila nekaj povedati. Zaključek pesniške zbirke Dolgo prihajanje v slovenskem prevodu je sestavljen pravzaprav iz treh osrednjih besed, spomin, spominčica, spomenik. In sama vidim tu povezavo s pesniško zbirko. Najprej je bilo treba oblikovati pripovedi in potem spregovoriti še na drugačen način. O vsem, kar so pa te pripovedi mogoče odprle potem še na novo v vašem doživljanju sedanjosti, da se je preteklost nekako oblikovala še v drugačno doživljanje sedanjosti in v nove besede, v nov način govorice. A ste sami ste najbolj še potem, ko je bila posamezna pesem napisana, videli, kako se pogovarja z romanom. Kako se pesem pogovarja z romanom. Ali roman s pesmijo. Ne vem, vprašam. Ja. Mogoče. Je tako, kot sama imam včasih občutek, da vendar tudi skozi pesmi razvijam svoje zgodbe in da so nekatere pesmi, ki sem jih objavljala v Baje, ki objavljala v Baje, ki se že napovedovale v principu roman, tako kot tudi nekatere pesmi, ki sem jih objavila v pesniški zbirki Gedichte, pesmi, poems. Pesmi, ki so potem zdaj išli v nemščini, torej v slovenskem prevodu, pa ne, to zgodbo po svoje nadaljujejo ali jo pa tudi širijo. Zdaj, seveda, proces pisanja je bil zame zelo zahteven, seveda vsak proces pisanja je zahteven, ampak zame še posebej tudi zaradi tega, ker živim na dveh jezikovnih mejah, torej na meji nemškega, jezikovni meji nemškega jezika, slovenskega jezika, ki je na Koroškem zelo marginaliziran. In v principu že celo življenje vzpostavljam to svojo osebo, ne, kot ne bipolarno v smislu bolezni ali psihične bolezni, temveč neke vrste tako eksistenčnost, torej eksistenco na jezikovni meji, ki pa se noče razmejevati in ne se počutim pravzaprav na obeh stranih, torej del obeh stranih strani. In so ti razni procesi me celo življenje pravzaprav zelo zaposlovali, ker nikoli nisem mogla prav komunicirati s centri, ne, s kulturnimi centri. Torej imamo Slovenski kulturni center, ki razvija svoje zgodbe, pa na drugi strani Celovc, ki ni kulturni center, pa recimo Dunaj. Ne. Ampak kljub temu, jaz sem se pač odločila za to, da bom komunicirala z meje, z teh dveh mej, tako rekoč, govoriš v en prostor, govoriš v drugi prostor.
In to sem počela. Ko sem jaz sem čutila tudi potrebo, recimo, govoriti o teh slovenskih zgodbah, tudi v širši prostor, ne? In sem šla skozi en pravzaprav zelo riskanten proces, ne? Menjave literarnega jezika. Torej, imam vedno občutek, da začnem vedno znova, ne? Sem delala na gledališču, torej, prej sem bila slovenska pesnica, to pa ne pomeni, da nisem slovenska pesnica, ko sva prevajala s Štefanom Vevarjem torej, pesmi z drugega prehajanja, sva se zmenila tako, da sem jaz rekla, ne moram, še vedno imam občutek, ne občutek, sem pesnica, torej se bom asistirala prevodom, ne moram mimo tega, ne? Tako da on je to sprejel. Ne, ker je bila pravzaprav zelo za njega tudi ekstremna situacija. Ne samo, da mu gledam, kako ti je on rekel, ne čez ramo, ampak tukaj je bilo še več, ampak sva našla en način komunikacije, da je bil za oba sprejemljiv in pozitiven. Pa gore koč, da si nisva... Da nista drug drugemu jemala pomena. No, in imam občutek, da sem zaradi te situacije, v kateri živim, skušala najti, da razvijati eno tako svojo pot, ne? Ki je nekoliko riskantna, seveda, in jo je težko. Ja. Recimo, če zelo tesno gledaš z nacionalnih vidikov, potem nikamor ne spadamo, ne? Ker so ideje o nacionalnosti doslej vedno bile take, da so izključevali druge. Moje življenjske izkušnje je pa to, da vključujem. Ne? Jaz ne gradim identitete s tem, da se razmejujem stalno od nemškega prostora, ker se čutim del nemškega prostora, ob enem sem pa del slovenskega prostora, zelo specialno koroškega prostora. Recimo, po identiteti sem koroška Slovenka in je tudi moj pogled na svet, koroško-slovenski pogled, torej pogled z te meje, z te specifične meje. Jaz se moram vedno, sem imam občutek, da vedno, kadar komuniciram z kulturnimi centri, da imam občutek, se moram prilagajati. Ne? Nekaj časa mi je bilo zelo težko, recimo, govoriti, kadar jaz govorim v slovenskem prostoru, se zelo zavedam, kako se sliši moj koroški naglas, ampak eni se tega sramujejo, ampak v drugi strani se mislim, jaz sem del tega slovenskega prostora in slovenski prostor, če tega koroščine ne prenese, potem je to del problem slovenskega prostora, ampak ne moj, je pač tako, ne? Tudi Nemci imajo svoje dialekte in zaradi tega se nobeni ne postavi na glavo. Drug problem je pač ta, ampak življenje je pač takšno, da sem enostavno po gimnaziji imela več opravka z nemščino, ker je nemščina za vsak dan funkcionalni jezik, a ne? Jezik študija in tako naprej, profesije, torej službe. In mi tam misel, zato sem pravzaprav, ko sem začela delati v gledališču, sem čutila, ta razmik v 90-ih letih s slovenskem prostoru sem doživela kot neke vrste travmo, ne vem. Zelo težko mi je zdaj govoriti o tem, ker pravzaprav teh misli še nisem tako zaključila. Ampak takrat, ko sem bila leto dni živela v Ljubljani, to je bilo leta 1989, in potem sem šla nazaj na Koroško, takrat se je pravzaprav v Jugoslaviji začela vojna. In mene je bilo groza, ker sem prvič imela občutek, da sem povezana s slovenskim kulturnim centrom, slovenskimi literati, slovensko literaturo, v Bajalice komuniciram z poezijo, slovensko poezijo 80-ih let. To je moj intimni dialog s slovensko poezijo, ki so jo pisali v Sloveniji.
Ko sem se potem vračala na Koroško, z občutkom, da moram ta del ali pa to slovensko izkušnjo v Avstriji absolutno postaviti v, ja, v stran. Torej, jaz sem imela občutek, da je to moje prehajanje čez meje nekaj ilegalnega in v javnosti je to bilo vendarle tako pojmovano. Tisto, kar se dogaja s teboj v Sloveniji, nas ne briga. Torej, jaz nisem imela v očih nemškega kulturnega prostora te slovenske zgodovine in te slovenske sence. Ne? In ob enem sem pa imela občutek, da slovenski prostor zelo težko sprejema, če to celi nikoli zdaj v slovenski prostor, to je več tako povedeno. Ampak v principu Slovenija se ni toliko ukvarjala s koroškimi Slovenci, po mojem, samo v tej meri, da so rekli nekaj, koroške Slovence je treba, torej da gre en denar na Koroška, ne, da jih je treba podpirati. To je že bilo, ampak čist, recimo, moja generacija ni imela odnosa, torej tudi pisatelji in pisateljice nimajo odnosa do, recimo, koroškega prostora, pa do tega, kar se na Koroškem dogaja. No, recimo, tudi ni tako zanimivo, ker so stvari, ki so veliko bolj zanimive, kot pa tisto, kar se na Koroškem dogaja, to je tudi jasno. A ne? Ni treba, da se vsi Slovenci zanimajo za Koroško provinco, ampak tako, to tudi razumem. No? Bi rekla, da je zanimanje na koroški strani bilo za Slovenijo, pa za Ljubljano vedno večje, ne kot pa obratno. Mi smo, kako bi rekla, veliko bolj občudovali in nikoli še tja na prireditve ali pa gledališče, kot pa se obratno dogaja, ker je tudi logično, ker pri nas se pač ne dogaja nič. Ne? Mogoče, zdaj malo zvukaj. Hočem to reči, jaz sem v principu se odločila, ker sem čutila, da se je nemščina ves čas pojavila že v mojih slovenskih tekstih. In sem se odločila, torej vsega sem mislila, ne, jaz bom ustrajala pri slovenščini. Ob enem pa sem čutila, da to ne bo več tako šlo, ne? Da je nemščina tudi že tako močna in da jo občutim tudi kot del sebe in da pravzaprav komuniciram s prostorom, ki je tudi moj prostor, ker je nemščino doraščen že z mladih let, nemščina zame ni tuj jezik. Sem se pač nekako odrekla literaturi pravzaprav. Imela sem pa tudi razlog, zato ker sem začela delati v gledališču. Ampak sem umoknila, ker sem se bala te odločitve ali pa tega koraka in sem se sama sebi pravzaprav prepovedala. Ne? Ampak po tistih 16 letih, ko sem delala v gledališču, so se stvari premikale. Ne? Jaz sem potem vendarle ves čas brala, razmišljala in tako, da se je pojavila ideja in potreba po tem literarnem tekstu. Zdaj spet ne vem, kaj sem hotela povedati. Mislim, da je zelo važno, to je zelo, zelo važno. In takrat sem tudi razmišljala o tem, kako so ti prostori, kako nas poučajo, da predvsem slovenski prostor, kako je tukaj zelo močna potreba in ta potreba je tako močna, ker smo majhni narod, ne? In je treba imeti določeno kontrolo tudi, kar se jezika tiče, ne? Zborni jezik, skupni jezik. Kako težko je recimo sprejeti to koroško varianto, ne? In seveda je tudi boleča izkušnja, ker vsak občuti, kako se na teh jezikovnih robovih stvari rušijo. In da smo v principu, tako kot sem jaz, priča marginalizacije slovenščine na Koroškem, to ni enostavno, ne? S tem shajati, zato ker razgubljamo literarne revije, izgubljamo dnevnike, itak nikoli nismo imeli. Zdaj nam spet razpade tednik. Vse je stvar finančnih, to so deloma povezano s financami, torej
in vse skupaj pa z manjšinsko situacijo Slovencev na Koroškem, tako je. Torej, naše družbe so pač organizirane tako, kot so, vam ni treba to razlagati. V manjšinskem oziru je tako, da je treba veliko več podpor in kako to razložiti politiki, ali pa, ki recimo jemlje denarna sredstva vsem inicijativam, ki recimo ne služijo profitu. Zdaj, Slovenci na Koroškem imajo deloma slabe karte, po drugi strani moram pa reči, se je razvoj tudi šel v pozitivno smer. Ker še nikoli na Koroškem ni bilo prijavljenih toliko otrok k dvojezičnemu pouku kot zdaj. Torej, čez polovico otrok v dvojezičnem šolstvu so, pri nas je treba še otroke prijaviti, ampak za slovenščino se je vendarle odprl prostor. Veliko, tudi vzdušje se je izboljšalo, tako da z velikim zadoščenjem gledam tudi, kaj vse ta proces, čutim ta proces na Koroškem, ki vendarle na neki notranji, to je neki notranji proces notranjega odpiranja, ki ga seveda politika lahko od danes do jutri takoj prekine. Ampak to so stvari prišle, so se začele premikati. Tu delamo pozitivno smer, kar daje seveda posameznikom pri nas veliko možnosti, recimo, da se bo slovenščina še ohranila, ampak ne več v tej meri, a ne kot pa recimo pred 100 leti. Zašla sem, ampak mislim, da je ene stvari mogoče treba tudi povedati. Važno se mi zdi razloh, da se jezika ne gledata več kot na nek način sovražna tujica, ne? Ja, politično že. Jaz po sebi, pri meni sta oba jezika, kako bi rečila, brata ali pa sestri, no? Da se izmenjujete. Ja, da eden gleda ena drugega. Mislim, da je Ivan Dobnik nekoč ob pesniški zbirki Dolgo prehajanje zapisal, da en jezik gleda drugega oziroma o enem jeziku se govori s drugim jezikom in nasprotno. In ker je jezik pogled na svet na nek način, ne, naše zaznavanje resničnosti, naše oblikovanje resničnosti, je to potem odpiranje prostora v več perspektiv, bogatejše doživljanje, tudi lažje deljenje izkušenj s drugim, ne samo sam s sabo, ampak tudi s drugim sosedom, prijateljem, ki mogoče prej sploh ne bi poslušal mojega jezika in s tem ne v celoti sprejemal mene. Zdi se mi, da je ta roman Angel pozabe naredil velikansko gesto preseganja vseh mogočih razmeritev, vseh mogočih, ne samo prostorskih, ne samo jezikovnih, ker s prevodom nič ni bilo izgubljeno. Veliko krat si rečemo, aha, izgubljeno s prevodom. Tu s prevodom ni bilo izgubljeno nič, obogateno je bilo. Na obje strani. Zato sem bila zelo občutljena, ko je šlo za prevod. Jaz sem, meni je bilo zelo važno, imela sem veliko potrebo, da se knjiga hitro, torej da je prevede in da je prevod takšen, kakršen bi moral biti, ker recimo to so tudi razne izkušnje, ne, med prevajanjem med slovensko literaturo v nemščino in obratno. Tako da sem bila zelo vesela, da nam je uspelo najti Štefana Vega. Ja, res. In prva pesniška zbirka Žarek, druga pesniška zbirka Vajalice, prej da ste povedali, da je ta pesniška zbirka Vajalice pravzaprav več način komunikacije z osrednjim slovenskim prostorom bil do neke mere. Sama pa sem obe zbirki dojemala tudi kot iskanje vas sebe po davni preteklosti, po mitologiji, deloma, nekaj,
kar pripoveduje s svojim gibanjem po prostoru v romanu Angel pozabe pa babica. Zdi se mi, da roman prepleta tri čase, tri generacije in da je babica ne samo babica, ampak je tudi pračas. Na nek način, s njenim odnosom do mrtvih, bodi si tisti. Ja, to, to pa ja. Babica živi v več časih, ne? In tudi otrok, deklica živi. Otroci so sposobni živeti tudi, če tudi so nimajo, še niso časovno zaznamovani. Ampak pomalo tudi živijo v več časih, samo odrasli, potem mislimo, da je čas samo, kako bi rekla, ena tako, samo napreduje, ali? Puščica. Puščica. Po mojem mnenju, no. Ravno to je. Recimo, sama sem v romanu, ampak prosim, popravite me, če se motim. Maturitetna tema je usode družine in posameznikov na zgodovinskih prelomnicah. Saj. Ampak te zgodovinske prelomnice potem segajo v prihodnost, segajo v preteklost. To, kar je izkušnja babice, postane tudi otrokova izkušnja. In se ne more izbrisati, zato ker je preprosto vzeljeno v otroka, v tega posrednika, kot ste rekli, posrednico, deklico, posrednico. Posrednica je tudi med različnimi časi, med različnimi prostori, med različnimi jeziki in med različnimi časi. In babica se mi zdi kot človek iz davnine in ravno zato s to svojo vednostjo, ki je pravzaprav vednost vražarke, lahko potem nic tudi osvobaja od groze smrti, od tega, da bi nic potonila v smrt, ki bi lahko bila konec časa, ampak se na nek način potem lahko prebija iz tega občutja groze. Ja, to je bila moja želja. Ne? Tako, to je bila želja pisateljice, to je meni. Jaz sem hotela, jaz sem oblikovala babico takšno, da, da lahko gledaš v njej, da čutiš nekakšen mit, ne? Da se ona z enim starim vedenjem rešuje. Mogoče se je, ampak ni rečeno, torej resnična babica je bila nekoliko drugačna, kar pa po mojem nima zdaj takega pomena, ker, se, ker govorimo o, ne, o literarnem liku. Tudi podoba očeta, recimo, sem že rekla, oče ni bil političen človek, in v principu sem mogoče jaz edina, ki sem razumela ali pa na nek način opisala njegovo zgodbo, a ne kot zgodbo traumatiziranega, zelo traumatiziranega človeka. Jaz sem se pogovarjala tudi z enim nevrologom, a ne, ko se temu slovensko rečemo, ki mi je razlagal recimo, kaj vse, kaj vse se v glavi, torej uniči, ob obešanju, ne, torej otroka, desetletnega otroka, ki, torej, kjeri predeli možganov, recimo, se pokvarijo in tako naprej. No, jaz sem se pač ukvarjala s temi tudi z nevrološkem, z kako funkcionira spomin, ki je v glavi, to sem prebirala, ker se mi je zdelo grozno zanimivo. Torej, zgodba očeta je v dimenziji časa, pravzaprav se izoblikuje šele v tekstu. Moj oče je bil tragična oseba. In tako kot drugi njegovi sosedi. Ampak v bistvu ne gre zdaj za tisto, kaj zdaj je ta moj resnični oče, ampak važno je recimo v diskuziji, kaj pomeni ta lik, ne, kakšno razsežnost dobiva. Ker so upada seveda s tisto bolečino resničnega očeta in z izkušnjo resničnega očeta. Oboje se, izkušnje resničnega očeta se oblikuje, da se potem lahko sploh pove. Seveda, brez tega, ja, ker on je imel jezika za to. To je, ravno to je verjetno moč književnosti nasploh, pesmi, romanov, da
povejo tisto, česar, tiste besede, ki se sicer zataknejo v grlu. To sem hotela prej povedati, pa nekako nisem znala. In oče v romanu, literarni lik očeta v romanu, se enkrat zateče tudi k Peršmanovju. Se? Oziroma k... Ja, on se vedno zateka k Peršmanovju. Kot se pa zatekajo v vasi, ne, hodijo v gostilno in si pripovedujejo včasih, če so zelo pijani, kaj se je takrat zgodilo. Jaz sem jih videla v situacijah, ki jih absolutno nisem razumela kot otrok, ampak o njih ne pišem zdaj v teh knjigi, ampak se mi je zdelo, da so vsi popolnoma novi. So bili v tej, ja, ujeti. Ujeti v tisto, kar se ni dalo povedati, ujeti v pogoltnjene besede. In Peršmanova domačija pa, lepo prosim, če lahko vi poveste, kaj je s Peršmanovo domačijo, ker dobro, mi pač vemo za zgodovinske podatke, vi pa ste poslušali zgodbe o Peršmanovi domačiji, ki ima precej velik pomen, ne samo za slovensko skupnost na Koroškem, ne samo za slovensko skupnost na sploh, ampak seveda tudi za avstrijsko skupnost. No, ja, Peršmanova zgodba je v bistvu sinonim za vse te zgodbe, ki jih pripovedujem, ampak gre za družino, torej za kmečko družino, ki so jo postrojili v zadnjih dneh vojne. In da družina je podpirala partizane. Ja, to je v bistvu že ta zgodba. No? Pobiti so bili od te SS-ovske enote, ne vem, 13, ki je prej pobijala talce v Ukrajini in na vzhodu, ker so bile specialne enote, ki so tam skozi vrš, ne vem, kako bi se temu rekla, ja, so klane hodimo. In to je pravzaprav vse. Edino, kar je zdaj Peršmanova, ta izkušnja, ne, je seveda popolnoma razdrobila družino. Dve dekleti, ki sta preživeli to morijo, torej sta v bistvu tako stare kot moja starša. In tako moja mama kot moj oče so pravzaprav ves čas imeli kontakt z Malko in z Ančko, a ne, in pa z Lukijem, ki še, torej, Luki še živi, ampak on takrat ni bil doma. Ko so mu uničili, pobili družino. On naj bi prevzel kmetijo, pa seveda ni bilo mogoče, ker otroci so bili traumatizirani, torej te dve punci. In on se je tudi zapil, tako da je moral potem kmetijo prodati. In kmetijo je kupil en koroški Slovenc, bogat koroški Slovenc, gospod Borovnik, ki dela puške v Borovljah in prodaja specialne puške, lovske puške, ne vem, Arabcem in španskemu kralju, ki pride in da vem, tako da zasluži kar dosti denarja. Ali pa je zaslužil dosti denarja, zdaj